Lep pozdrav iz Anakondinga otoka. Anakondinga otoka. Anakonda. Ja. Kak ste kej danes? Super, fino, fajn. Ta je zastrupljujoča. On take čudne. Ja, ne, zopet smo nazaj v džungli. Zopet je čas za preživetje. Tukaj imamo za škampe, za ribe. Nekaj smo tukaj le naredili. In... Čakaj malo. Ne vem, če ne bi mačeto jaz vzel. Misliš, da z mačeto bi bolj sekal, ha? Kaj praviš? Ajde, da probamo. Zdaj sem se odločil, da bom... začel graditi, zdaj ne vem, a je bambus ali tega več? Ne, tega le več, tako da kaj to se lahko posekam jaz. Šta ti je, majstore? Daj, zruši jo. Pa ne zruši, tako zdaj. Tako da ja, študiram, da bi zdaj jaz tukaj začel, tale del je fenomenalen. In bi jaz tukaj le bajto začel graditi. Džungelsko bajto, ajde tole, bucam. Frem, bambu frem, vol. Palm, balkoni, nether bambu, študiram. Doorway. Ne vem, če bi bolj, ali imam tukaj le več bambusa? Ali imam več unih, da vidim. Čekaj, bambusa imam definitivno neki. Sam ne tujih, da bi lahko začel un. Imam več lesatek, da... Imam več lesatek, da bom jaz kar z lesom tukaj le začel. Evo, bomo kar se dal. Na... A lahko tukaj ga dam? Ne morem ga dat? Pa še ne morem nič gradit. Zakaj pa ne morem gradit? Bambus wall? Wall. A ja, dejansko. Veš kaj morem? Tole morem narediti, ja. Sidewear, shelt, bambus shelt, palma roof, balkoni, bambus balkoni, leather, balkoni bom tudi. Ja, samo more, vsakem primeri, ne more mesto tukaj graditi neč, ne. Bo treba neki novega najditi. Pa, da jaz to ne moram pojem. Bo en treba nov del najdit. Maščobo mi fali. Pa bomo potem začeli graditi naprej, ja. Mushroom soup še imam. Pa sem stran ne zlel tole. Zdaj veš, da sem stran zlel. Tako da ja, po moje bo najboljš, da jaz tukaj le začnem nek druge in da grem na potep, ne vem kam. Nimam pojma, kam bi šel. Drugače pa ja, subscribite se na kanal. Lajkite, šerite video, če vam je všeč. Drugače pa ja, na Twitchu so streami, tukaj da veste, tudi v spodi bo pod opisom videa. Bo tudi napisan link do kanala na Twitchu. Na Twitchu je pa kanal Ryzen3443. Pa kak slaka za span, majster? Tudi da ja, ste tudi tam dobrodošli. Kak si, majster, lahko za span? Ne me jebat. Koliko je ura? 12, on za span. Že to mi je vse uredil.
Evo, jaz sem se odločil, da grem na to točko. Grem na to točko, če kaj najdu, bom. Nucam pa nujno footer, če ne bom dedno. Tole drugače fenomenalen ples leti to. Ribe imaš vse. Dobro je, dobro, jaz grem ves zdaj, 41. E, kje si se ti zdaj, majster, najdu, lej ga. Dobro, grem jaz nazaj. Ker nucam počitek. Nucam počitek, mesa imam nekaj zdaj. Samo zdaj je tukajle. Okej, nekaj bom skuhal. Čakaj. Dobro, dobro je, dobro je, ni pa nikaj to. Jaja, se bo šel spat, samo ali počakaj. Okej, to sem dobil. Okej, super, super. Zdaj moram počakati samo, da meso se mi zrihta, pa bo. Jaja. Ko se mi bo meso zrihtal, ko se bo, pa bom pa šel počivat, oziroma bom šel spat do zjutraj. Moram se tam skopat. Vidiš, kaj lepih ribic. Bom šel pol počivat, ja. Samo da krokodil mi ne bo prišel. To bom kar pojedel. Frut. O, shit. Ha, ha.
Da, pa treba je čnicu nemal zapeč tamle. Ah, 57, ja, šnicl ne sem na da je tole malo po hamu. Oh, ja, šniclčki, ja. Kreft. Bon spear. Misliš, da imam jaz tukaj nekaj? Kako imam kaj tukaj lufta? Aha, še manj za eno sekiro. Jaz lufta tukaj lepo, okej. Kreft. To prišli zdaj nazaj. Evo, jaz bom zdaj tukile. V njih zeleni, čakaj, imam X, spear. Država, to nekaj se bom ubal. Jaz bom zdaj tukile. Ervišti? Nucam fet, ne? Da je zdaj tukajle. O, kurba sem. Zakaj imam pa jaz tukaj moj lajfa? Ujebem ti. Sti okej, majster? Zakaj imam pa jaz tukaj moj lajfa? Kako je to zdaj? Znači tole noter dal vodo. Pa tole skuhu. Sam proteine dobivam. To ne bo dobro, to ne bo dobro. Nemam flikna tukajle. Pa gremo na tole, na tole točko gremo, to je 41, 41, nord, 26, west. Ja, tako da grem. Evo, daj mi, ne, ne bom, ker nimam pleca. No, pa pojmo na potep. Pejmo na potep, mogoče pa kaj še najdemo. Nekaj sem najdu. Okej. Še kar, okej, še kar gremo vest, ja. Tole nucamo. Okej, super. Samravle merkimo. Pa bo... Tu so pajkovi. Dobar je. Aha, zdaj pa sem tukajle. Fuuuuk, ki pa ne jaz tukajle zgor pridem. Ne morem, ne. Ja, bomo šli pa naokolj. Okej. Sem kaj tazga dobil tukaj za fajnega noter? Nisem nič dobil. Braj, tole me spoh ne vem kam grem zdaj. South. Jaz nocam bestjet.
Avremmo uscito, ma guarda, c'è sagremo. Un po' caso, c'è mai puto. Ah, evo ga, se sam najdo. Aha, najdo sam, evo ga, super. Ja sam tukaj le zdaj, aha, zdaj pa moram imeti tamle dune, okej. Vredi, aha, smo najdo. Sam, a ni tukaj le plane crash bil nek. Tule gor, ja. Dobre, ajde, zdaj smo. Zdaj smo šli semle. Okej, okej. Ja, boš počival. Va, zdaj tukaj. Oh, I found new location. To sem iskal. Fajn. Tu lahko ješ, ja. Ne. Je zdaj. Okej, tukaj le bom jaz zdaj si kar naredil prenočišče na hiter. Ne vem kje, ali dobro, tukaj le bom jaz prenočišče na hiter naredil. Pa bo to. Yes. Jaz moram iti vodo iskat tukaj, ne. Tudi plezat znamo. Okej, super, evo tukaj le imam vodo. Nek. Meni se zdi, da je, a? Ja, je voda. Sam ne vem kak. Kokos je tamle. Maj se. Gremo jaz tamle dol. Hvala Jezus Kristo mi deli. Evo. Okej, zdaj sem se umil. Evo, prijem nazaj in to je to tukaj le vodo na tom kamo. Nijem se, fini. Tu vodo na tam kamo pa grem gor nazaj, zar tega, ker je treba. Ne vem. Imam do, imam. Kaj pa če jaz tega le ubijem? Gojde ka. Zdaj malo mesa. Zdaj pa mi spizdo, a? A bere. Noč, to bo to za današnji video. Najdeli smo tri stvari na en mah in to je super. O, gojde kje. Opa, kam pa ga, majstore? Kako ti je lego? Smo najdeli tri stvari na en mah, zaplezati vse skupaj in smo prišli na nov del in bomo v novi epizodi nadaljevali. Tako da, hvala vam za vaš ogled, lajkajte, šerite video in se vidimo v naslednjem. Čau, čau!